Lepo pozdravljeni, mišmašovci. Ljudje moramo za preživetje zaužiti dovolj količine vode. Ko smo žejni, si največkrat vzamemo kozarec in si vodo nalijemo kar iz domače pipe. To, da je voda čista in pitna, nam je že samoumevno. Pa vas zanima, kako voda pravzaprav pride v naše pipe ali kaj se z njo zgodi, ko steče v otok? O tem bomo govorili v današnji oddaji z gospodom Primožem Rošarjem iz komunalnega podjetja Velenje. Pozdravljeni, gospod Primož. Lep pozdrav in hvala lepa za vabilo v vašo današnjo oddajo. Da bi razumeli, odkot pride voda v naše domove, moramo najprej poznati pojav krožanje vode v naravi. Je tako? Res je tako. Še prej pa bi rad povedal tisto, kar ste na začetku si povedala, da je voda najbolj pomembno živilo in je nujno potrebna za življenje tako živali kot tudi ljudi. Recimo, ljudje lahko brez hrane preživimo do 90 dni, brez vode pa samo 3 do 5 dni. In zakaj je temu tako? Človek je v resnici sestavljen praktično iz 70% vode, dojenčki ali pa manjši otroci celo 85%. In če si hočemo to na tek način predstaviti, zamislimo si, da je človeško telo eno jabolko, ki ga razdelimo na 4 dele. 3 rezine tega jabolka predstavlja voda in samo eno rezino tiste kosti, trde snovi, ki držijo človeka skupaj. Zaradi tega je voda tako zelo pomembna, ker je osnova vseh bioloških procesov v naravi. No in srečo imamo, da je planet, na planetu Zemlja kar 3/4 površine Zemlje obsegajo vodna prostranstva, oceani in tako naprej. Vendar od te ogromne količine vode je samo 2,5% sladke vode. To se pravi, to je tista voda, ki ni sladka. In dejansko od teh 2,5% vode je samo 1% vode primeren za pitje. To je voda, ki se nahaja v izvirih, v rekah, v jezerih, ki jo ljudje uporabljamo za pitje, prehrano in tako naprej. Če pa se želimo to predstavljati, si pa zamislimo, da je vsa voda na Zemlji v enem velikem 100-litrskem kozarcu. To je vsa voda. Samo 2 litra te vode predstavlja vso sladko vodo na Zemlji, vso tisto pitno vodo, ki jo pa lahko mi koristimo, pa predstavlja ena velika kuhinska žlica, 15 ml. Tako da si predstavljamo, kako pravzaprav je te vode na eni strani zelo veliko, po drugi strani pa tudi ne tako veliko. No in kar ste me pravzaprav vprašali, voda v naravi stalno kroži. In to orjaško kolo kroženja vode dejansko poganje sonce za svojo energijo. In kako to deluje? Voda iz podzemlja, kjer jo je največ, v nekih naravnih izvirih izteka na površje, od tod pa teče v strugo, po rekah, v jezera, od tod v večje reke in tako naprej, v morja, v ocean in tako naprej. In ta voda, ko je enkrat na površini zaradi sončne toplote stalno izhlapeva, te vodne hlape pa veter odnaša na zelo velike razdalje. Ko se pa ta voda v ozračju ohladi, pa v obliki dežja, snega, toče, zopet pada nekje na zemeljsko površino, kjer ta voda zopet ponikne v zemljo in se od tam zopet polni te vodne izvire in tako ta voda neprestano kroži. Vemo, da je voda brez barve in okusa. Pa lahko vodo pijemo povsod v naravi, kjer nima barve in okusa in vsake pipe? Ja, barva in okus vode sta samo ena izmed lastnosti vode, ki pogojujeta, da lahko to vodo pijemo. Žal je tako, da je najbolj problematično v vodi, če se v njih skrivajo neke nevidne biološke stvari ali celo bodi ga ne treba strupene snovi. Ker pa tega s prostimi očesi ne vidimo, ni varno piti vodo samo v primeru, če je čista in pa če je čista, prozorna in hladna. Te snovi lahko človeku povzročijo kar precejšno bolezni, ogromno ljudi umre zaradi nečiste umazane vode.
Če hočemo ugotoviti, poleg barve in okusa, ali je voda primerna za pitje, jo moramo laboratorijsko preiskati. To se imenuje mikrobiološke in pa kemijske preiskave. Torej, ni samo umevno, da je voda, ki priteče iz pipe, pitna, neoporečna. Ja, žal res ni tako. V Sloveniji imamo srečo, pa tudi nekatere naše sosednje države, kjer je prostor pod temi Alpami, imamo vode na pretek, zato je v Sloveniji kar samoumevno, da vodo brez skrbi lahko pijemo iz pipe. So pa ogromna območja na zemlji, ker to ni samoumevno in dejansko ponekod prebivalci več ur hodijo po vodo, zato da si naberijo eno vedro vode na dan in dejansko mnogo kje so območja, kjer ljudje zelo, zelo trpijo pomankanje vode in podatki o tem so resnično zelo žalostni. Kako pa to, da ti ljudje nimajo dostopa do čiste vode? Poglejte, na svetu nas je v tem trenutku malo več kot 7,5 milijarde. Kar 1,5 milijarde ali 20% prebivalstva sveta nima možnosti priti do čiste pitne vode. Vzroki so različni. Ogromno ljudi živi v območjih, kjer so sušna območja, kjer je malo padavin in kjer tega kroženja vode je mnogo manj. Se pravi, zelo težko pridejo. Tudi, če pridejo do vode, traja včasih po cel dan, da hodijo po vodo, po eno vedro in še veliko krat je ta voda tudi neprimerna za pitje. Največ pa je škode naredil človek z svojimi posegi v okolje, ker je ogromno količino te naravne sladke vode v naravi onesnažil. Žal je zaradi tega je to največji problem, da je v tem trenutku veliko pomankanje vode v nekaterih državah. V naših domovih imamo vgrajene cevi, po katerih priteče voda. Kako pa voda sploh pride v naše domove? Ja, voda v naše domove pa do naših pip pride s pomočjo zgrajenega sistema cevovodov, od izvirov naravne pitne vode do nekih objektov, kjer mi to vodo pregledujemo, jo prečistimo po potrebi in potem zopet po cevovodih pripeljamo do nekih zbiralnikov in od to vsaka cev gre do vsake hiše in tako voda pravzaprav pride do vsakega uporabnika in to je to. Kaj pa je to izvir? Izvir je začetek vsakega vodovodnega sistema. Izvir je, kot sem že omenil, je to naravni istok podzemne vode na površino. Teh izvirov vode so zelo različni. Eni, ki se imenujejo razpoklinski, se nahajajo na pobočjih, odkoder voda priteka izpod zemlje in potem po strugah tečejo v potočke, potočki v reke in tako naprej. Potem poznamo tudi izvire v ravnini, kjer se voda nabira v večjih kotanjah in potem dejansko ta voda, tam, kjer je na najnižji rob, izteka na površje in zopet teče v te potočke reke in pa imamo tudi kraške vodne vire. To pa pomeni, da nekje voda iz površine se ponikne v podzemlje in potem zopet nekje na drugi strani po tisti svoji poti po podzemlju pride na površje v obliki potoka ali pa reke. Torej, če najdemo v naravi izvir, kjer pride voda na površje, je voda tam čista in pitna? Ja, žal ni tako. Vse je odvisno od tega, po kakšni poti ta voda potuje do izvira. Če potuje po neki naravni, čisti naravi, po čisti zemlji, potem je ta voda relativno čista na površju. Če pa potuje po onesnaženem okolju, pa se bolj izpira iz te zemlje strupene snovi, razne bakterije, potem pa žal ta voda na površju ni čista in je nujno potrebno pred uporabo prečistiti na posebnih napravah. Kako pa ugotovite, da je voda pitna? Obstajajo kakšni testi, da bi lahko vodo sami pač pogledali, če je pitna in čista, kadar nismo prepričani? Ja, kot sem že prej omenil, žal hitrih testov ni. Eden izmed prvih, recimo, pogledov je, da vidite, da je voda bistra, da je voda hladna, kar pomeni, če je voda hladna, ko pride na površje, pomeni, da je prišla iz velikih globin in obstaja majhna možnost, da je onesnažena. Vendar pa ne moremo videti teh nevidnih malih bakterij, virusov, parazitov, ki so škodljivi za človekovo zdravje in pa kakšnih strupenih snovi, ker so nevidni in žal te zadeve lahko dejansko vidimo
ugotovimo samo z nekimi laboratorijskimi preiskavami. Voda teče po bregovih, naredi rečno strugo, na dnu rečne struge pa je poleg kamenčkov tudi blato. Torej v dolini voda ni več čista. Ja, včasih je veljalo, da voda, če preteče 9 kamnov, da se sama očisti. Narava ima namreč izredno velike samočistilne sposobnosti, vendar če je zdrava. Če pa je ta narava onesnažena, potem se pa dejansko zgodi, da je voda v rekah tudi umazana, onesnažena in da dejansko taka voda ni primerna za pitje. Torej, komunalna podjetja vodo zajemajo blizu izvira. Kaj pa se z vodo zgodi potem? Priteče po ceveh v naše domove ali kako? Ja, vodo je seveda najboljše zajeti čim bližje izvira. Saj je s tem voda minimalno izpostavljena škodljivim vplivom okolja. Recimo, na gnito list je padal ta potok, kake poginule živali in to vse onesnažuje vodo. Zato je dobro, da čim bližje izvira to vodo zajamemo. Potem pa z cevovodi iz tega izvira vodo pripeljamo iz višjih ležečih krajev do teh vodnih zbiralnikov, do naprav za čiščenje te pitne vode in od tod naprej v druge zbiralnike in potem po manjših cevovodih do vsake hiše v mestu. Pa je možno to, da en izvir zagotovi vodo za celo mesto? Ja, to je odvisno od velikosti in izdatnosti tega vodnega vira. Preden se recimo lotimo izgradnjega vodovodnega sistema za neko mesto ali za neko vas, moramo vedeti, koliko vode ta vas pravzaprav potrebuje, se pravi ljudje, živali, kakšne tovarne. In pri tem, ko izračunamo to velikost in običajno pri nas v Sloveniji računamo, da vsak človek na dan naj bi porabil največ 150 litrov vode. In na to številko računamo. In potem, ko vemo, koliko vode potrebujemo, pogledamo, kako močan je izvir. Včasih se zgodi, nekatera območja so taka, da imajo tako velike vodne vire, da je en vodni vir dovolj za oskrbo. Vendar pa je to lahko tudi nevarno, namreč v primeru nekega neodgovornega ravnanja ljudi se lahko zgodi, da se ta edini vodni vir onesnaži, ne vem, z bencinom, z nafto, z ostanki škropiv in potem vodnega vira nimamo več. Zato je pri večjih mestih zelo pomembno, da imamo te vodne vire razpršene. Se pravi, če en vodni vir se onesnaži, da lahko koristimo ostale vodne vire in da imajo ljudje potem skozi celo leto dovolj vode. Pri izvirih sem prebrala, da so pomembni vodovarstveni pasovi. Kaj pa so to? Ja, kot sem že prej omenil, če želimo, da je na izviru voda relativno čista, se pravi dokaj čista in da niso potrebne veliki tehnološki posegi obdelave vode, moramo zagotoviti, da te padavine, ki padajo na površino zemlje in ki polnijo ta vodni vir, vodno podzemlje, iz katerega se napaja ta vodni izvir, potem moramo to površino, to so gozdovi, lahko so njive, zaščititi pred onesnaženjem. In to, da ugotovimo, kakšno so ta območja, moramo narediti tako imenovane hidrogeološke raziskave. To delajo posebni strokovnjaki, ki ugotavljajo, kakšne vrste kamnin predstavlja ta površina zemlje, v katero se stekajo te padavine, potem na kakji globini je ta voda in pa odkot se vse padavine stekajo v ta vodni izvir. In potem imamo več teh vodovarstvenih pasov. To se gre v površine tudi več hektarov. Najožji del izvira ponavadi zagradimo, da ne padajo v izvir kakšne živali, na širših območjih pa z posebnimi državnimi uredbami dejansko zaščitimo to območje, da se na njemu ne kmetuje, da se ne škropi, da se ne poliva gnojevka, da se ne vršijo kake izgradnje kakih tovarn ali pa stanovanjskih hiš. In vse to so vodovarstveni pasovi, za katere moramo redno skrbeti in jih pregledovati. Iz izvira gre voda v čistilno napravo. Ali to drži? Ja, ker kot sem že omenil, človek je s svojim posegom že ogromno onesnažil našo zemljo, tako da dejansko redko kje je voda na izviru tako dobre kvalitete, da bi jo lahko neposredno, direktno odpeljali uporabnikom. Zaradi tega moramo vsaj v Šaleški dolini pa tudi v večjem
obsegu v Sloveniji, to vodo pred uporabo očistiti na tako imenovanih pravih napravah za pripravo pitne vode. To so čistilne naprave, ki to surovo vodo iz zajetja očistijo po nekih tehnologijah, ki jih bom kasneje omenil, in potem od tod naprej pošiljajo uporabniki. V Šaleški dolini se lahko pohvalimo, da smo pred nekaj leti zgradili tri take sodobne naprave, ki na naravi prijazen način to vodo tako obdelajo, da je dejansko potem voda takšna, kot bi privrela na najbolj čistem studencu iz zemlje. Pa gre potem voda iz centralnega zbiralnika kar po ceveh v naše domove? Ja, voda, potem, ko to vodo mi obdelamo na teh naših čistilnih naprav, bom rekel, čeprav, kot sem rekel, se imenuje napravo za pripravo pitne vode, gre ta voda potem v zbiralnike, mi jih imenujemo vodohrani. In ti akumulirajo vodo za to, da jo imamo pripravljeno v vsakem trenutku kakršnokoli veliko količino. In potem je po cevovodih iz glavnih centralnih zbiralnikov voda dejansko potem se transportira v manjše zbiralniki, ki so na hribu nad posameznim naseljem, recimo nad mestom Velenje je teh zbiralnikov več in šele od teh zbiralnikov po nekih manjših cevih potem voda priteka do vsake hiše posebej. Koliko časa običajno pa se voda nahaja v tem centralnem zbiralniku oziroma čistilni napravi? Ja, da voda, če govorim na primeru naše največje te čistilne naprave na Grmovem vrhu v Skornjem nad Šoštanju, potem iz vodnega izvira voda teče 2 uri na to čistilno napravo. Potem se pa na te čistilne napravi zadržuje 4 ure in potem gre v sistem, v mesto Šoštan, Velenje, v Šmartno ob Paki. Iz teh manjših zbiralnikov pa potem v vodovodno mreže ali kako? Ja, v Šaleški dolini imamo 700 km teh cevovodov, ki distribuirajo vodo od izvira pa do vsake hiše posebej. Kot sem že omenil, se iz teh centralnih zbiralnikov voda transportira do teh manjših zbiralnikov, ki so običajno nad vasjo, nad naselji, nad mestom, sem rekel, jih je več. In ti manjši zbiralniki niso pomembni samo zato, da imamo vodo za preskrbo ljudi, za oskrbo tovarn, ki potrebujejo vodo za proizvodnjo, ampak je ena izmed zelo pomembnih funkcij teh vodohramov tudi požarna varnost. Če boste pogledali dejansko po mestu, posod vidite netake meter visoke rdeče stebriče, na katerem so neki priključki, to so tako imenovani hidranti in v primeru požara lahko iz teh hidrantov v zelo kratkem času ogromno količino vode uporabimo za gašenje požarov in dejansko v tistem trenutku, ko bi bili požari, iz izvira ne bi moglo tako hitro, tako velika količina voda priteči, zato imamo vodo shranjeno v teh zbiralnikih in takrat se pač gladina vode v teh zbiralnikov malo zniža in ko se pa požar zaključi, takrat se pa že zopet napolni nazaj. Zaradi tega so ti zbiralniki tako zelo pomembni. Kako dolgo pa traja, da pride voda iz teh zbiralnikov do naših pip? To je zelo, zelo različno. To je odvisno predvsem od tega, kje stoji objekt, ki ga oskrbujemo z vodo. In kot sem že omenil, približno 6 ur traja, da voda priteče od izvira, pa da se očisti na teh naših čistilnih napravah. In recimo v mestu Velenje voda potrebuje poprečno, da pride v centru Velenja do enega uporabnika od 16 do 20 ur. Ne? V mestu Šoštan je ta čas malo krajši, ker so ta čistilna naprava bliže, je tam okrog 10 ur, v Šmartnem ob Paki pa je ta čas traja, da pride voda od izvira preko naprave za čiščenje, preko vseh zbiralnikov do centra Šmartnega ob Paki, okrog 18 do 23 ur. Se pravi, da vsi uporabniki pijemo največ dan ali pa dan in pol staro vodo. Gospod Primož, povedali smo, kako pride voda v naše domove. Privoščili si bomo malo glasbe, potem pa povemo še, kaj se zgodi z vodo, ki steče v otok našega umivalnika, banje in kam gredo odplake naših stranišč. Povedali pa bomo tudi, koliko vode porabi posameznik na dan in še veliko zanimivosti. Zato, dragi Mišmašovci, ostanite v naši družbi. Da naj bom
znajo, le kam se hiti. Ljubezen naj bo tista, ki se ji ne mudi. In čas ne le zamrzne, v objemu je toplo, v srcu polnem upanja, v svet se lepši sti. Milijoni ne naslika, vsaka nov spomin in notri neki ljubezen v nama prebudi. Milijoni ne na zvezda, vse, kar je lepo, v najnem svetu ti jaz kot del neba zasiva. Ljubezen je edina, ki se ji ne mudi, v srcu polnem upanja, ta svet se lepši zdi. Vse znaju, vse znaju. Vodo uporabljamo za različne namene, pitje, kuho, tuširanje, pomivanje posode in še veliko drugih stvari. Gospod, pa imate mogoče podatke, zakaj uporabimo največ vode ravno v gospodinstvu? Ja, ti podatki so znani. Recimo odrasel človek povprečju za kopanje in tuširanje porabi okrog 55 litrov na dan. 32 litrov porabi za izplakovanje WC-ja. Potem recimo 25 litrov za pranje perila, 10 litrov za telesno nego, drugo 9 za zalivanje vrta ali pranje avtomobila, 8 litrov za pranje posode in približno 4 litre za pitje in pa kuhanje. Recimo v povprečju za tuširanje odrasla oseba porabi 55 litrov vode dnevno, kot sem omenil, seveda, če obmil, potem, ko se mili z šamponom, vodo zapre, če pa si seveda noter požvižgava, poje pesmi, se lahko med tuširanjem porabi tudi do 140 litrov vode. Poraba voda sicer po mestih zelo niha in je največja sredi dneva, takrat, ko ljudje kuhajo, ko tovarne močno delajo, najmanjša pa med recimo 3. in 5. uro zjutraj, ko ponavadi vsi spimo. Zopet je pa to odvisno od velikosti naselja, ki ga napajamo. Recimo v velikih mestih, kjer vedno nekaj živ žal tudi po noči, je poraba vode zelo konstantno, skozi velika. Medtem ko v manjših naseljih, kjer so bolj podeželja, je zjutraj velika, ko grejo ljudje v službo, potem je nekaj časa mir, pol popovdne kuhajo, pa zopet mir, pa zvečer zopet velika poraba, ko se umiva in pripravljajo na spanje. To. Kaj pa se zgodi z vodo, ki odteče v naš odtok v umivalniku ali banji in odplake na straniščih? Ja, to je prelom dogodek, se pravi, mi smo to vodo iz narave pripeljali do objekta, ljudje so jo uporabili in hkrati se s to uporabo tudi onesnažili. In ta voda po uporabi se imenuje odpadna voda. In če želimo
okolje ohranjevati, da v prihodnje ne bi več onesnaževali narave z tem odpadno vodo in da bi čim manj vplivali na ta naravni tokokrog vode, ko bo voda tekla po naravi, da se ne bo med potjo še bolj onesnaževala, potem moramo to odpadno vodo zbirati v vsaki hiši posebej in jo potem po tako imenovanem kanalizacijskem sistemu odpeljati do druge vrste čistilnih naprav, ki se nahajajo običajno na koncu mest, nizvodno od tistih rek, ki potekajo tam ob mestu in tam to vodo prečistimo do take mere, da jo potem lahko vrnemo nazaj v vodotok in da s tem vodotoka ne osnežujemo do take mere, da bi bil pa to mrtva reka. Na čistilnih napravah pri nas v Velenju je največja v Florjanu pri Šoštanju. To vodo najprej očistimo tako, da dejansko gre skozi neka sita, kjer zadržimo vse trde odpadke, peske, tudi stvari, ki ne sodijo v WC školj, kot so palčki za ušesa, razni robčki in tako naprej. Potem pa odstranimo, ko se to očisti, odstranimo maščobe, pesek, potem počakam, da se vso blato usede, ga odpeljeno na drugo obdelavo. Potem pa z pomočjo bioloških procesov, to onesnaženo vodo očistimo, potem pa še v nekih naslednjih fazah poskušamo iz vode in tudi uspevamo iz vode odstraniti tudi tiste nezaželene kemijske snovi, kot so dušik in pa fosfor. Tako prečiščeno vodo na to spuščamo nazaj v vodotoke, pri nas v reko Pako, kjer se zopet vključi v ta naravni tokokrog vode. Kako dolgo pa traja, da takšna voda, ki jo očistite, pride znova v obtok oziroma znova prečiščena v naše domove? Ja, to obdobje je zelo dolgo. Vi morate, potrebno je vedeti, da se ta odpadna voda očisti na čistilni napravi, od tod teče v reko Pako, iz reke Pake v Savinjo, iz Savinje v Savo, iz Save v Donovo, iz Donova v Črno morje. Ta voda skozi izhlapeva in to izhlapelo vlago veter nosi sem in tja, mogoče nese na južno poloblo zemlje, mogoče nese nazaj k nam v Evropo, v Slovenijo. To pač ne vemo. Pomembno je to, da dejansko, ko voda izhlapeva, v zrak grejo samo molekule vode, vsa umazanija pa ostane v morjih, v rekah in dejansko, ko voda v naslednjem krogu teče po teh se zopet onesnaži in mi z onesnaževanjem tako vplivamo na ta tokokrog vode. Recimo, zato je zelo pomembno, da mi okolje varujemo, ker s tem varujemo tudi naravno pitno vodo in ker varujemo naravno pitno vodo, jo bomo imeli tudi dovolj na razpolago. Poglejte, še pred nekaj desetletji je bila reka Paka mrtva reka, zato ker so se vse odpadne vode izlivale direktno v reko Pako, ki je bila tako nesnažena, da niti ribe ali raki niso mogli preživeti v tej reki. Danes, ko smo zgradili v glavnem vso kanalizacijsko mrežo, je reka Paka zopet čista, v njej je tudi so življenje, celo rake so že našli, tako da lahko, če želimo, skrbimo za okolje. Pozabil sem pa povedati to, kar je zelo zanimivo, da je ta čas, ko enkrat mi vodo uporabimo, da pride nazaj, to so lahko desetletja, lahko je 100 let. Na določenih območjih, kjer vodo črpa iz zelo globokih vrtin iz zemlje, je voda stara več milijonov let in lahko se zgodi, da ljudje pijejo vodo, ki so jo pred ne vem koliko milijonov leti pili dinozauri. Tako da ta krog kroženja vode v naravi je zelo dolg. Tako da, ampak je pa seveda, kot sem že omenil, ne vemo, kam ta izhlapela voda gre, zato je zelo pomembno, da se cel svet, vsi na svetu dejansko skrbimo čim bolj za okolje, ker je problem prisoten na vsej zemlji. Pred kratkim smo se v šoli učili, da se lahko umazano vodo očisti. Ali to drži? Ja, predvsem za
prikaz in razumevanje čistilnih sposobnosti si lahko na tako manjšo filtrno napravo naredimo tudi sami. Plastenko litrsko pa pol na dnu odrežemo, jo obrnemo na robe, na dno damo neko gazo, potem pa do dve tretjini zapolnimo z peskom na dnu čim bolj finega mivko, potem pa vedno bolj grobega. In če potem nalijemo vodo v, počasi nalijemo vodo v ta filtrček, boste videli, ko se bo to spralo, da bo začela počasi teč bolj čista voda. Vendar, s tem mi odstranimo z vode samo trše odpadke, nekaj blata, ne moremo pa na tak način odstraniti tiste nevidne bakterije, viruse in pa neke škodljive snovi, kot so pesticidi, gnojila, tega pa ne moremo čistiti in tako prečiščena voda sigurno zanesljivo ni pitna. Pa se čistilne naprave med seboj razlikujejo? Ja, ker je voda iz naravnih izvirov bistveno drugačna, bolj čista kot tista odpadna voda, ki jo po uporabi odvedemo v kanalizacijsko mrežje, se tudi te naprave razlikujejo. Naprava za pripravo pitne vode, tista se pravi čistilna naprava za pitno vodo, je pravzaprav deluje po takšnem naravnem principu filtriranja ali pa precejena, kot bi jo scedilo, skozi cedilo spustili, vendar da so ta cedila na začetku bolj groba, potem pa vedno bolj fina. Tako zelo fina, in to se imenujejo ultrafiltracijski moduli ali tako imenovana ultrafiltracija, in da so ta sita tako zelo fina, da molekule vode skozi to sito gre, bakterije, paraziti, ti so najbolj fino blato, pa ostane za tem sitom. In na takšen naravni način fizikalno očistimo vodo. Medtem, ko pa je odpadna voda, na drugi strani je pa odpadna voda ne samo, da je onesnažena z mikrobiološkimi zadevami, je onesnažena tudi z organskimi in tudi z anorganskimi snovi, kot sem prej omenil, fosfor od pralnega praška, dušik in tako naprej. Se pravi, tam so pa postopki pri čistilnih napravah za odpadno vodo bolj zahtevni. Na začetku smo rekli, so sita za grobe odpadke, potem odstranimo maščobe, peske in potem se začne tako imenovana biološka stopnja. In dejansko so čistilne naprave za odpadno vodo pravzaprav posnemajo naravne procese v naravi. Mi v teh bioloških stopnji, v tistem blatu, vzgajamo kolonije bakterij, posebne vrste bakterij, ki s pomočjo kisika jejo kot hrano te odpadke, to odpadno blato in ga razgrajujejo v bolj enostavne sladkorje, bolj enostavne organske snovi, ki niso več škodljive naravi. In dejansko lahko rečemo, da je čistilna naprava za odpadne vode ena taka velika živalska farma, sestavljena z ogromno milijonov ali pa milijard teh malih bakterij. Če pa želimo, da te bakterije živijo, mi pa moramo dodajati kisik, zato so taki mehurčki, ko boste videli te naprave, spuščajo v zrak to vodo, da lahko te bakterije dihajo in da lahko razgrajujejo te odpadke. Potem, ko pa to vodo biološko očistimo, jo moramo še pa odstraniti še, kot smo rekli, te kemične snovi, dušik pa fosfor, to pa zopet delamo z nekimi drugimi bakterijami, pa v nekih drugih, bi rekel, v nekem drugem okolju, z prisotnosti kisika, brez prisotnosti kisika, tako da je na koncu voda dejansko do 95% očistena in je lahko potem brez skrbi spuščamo v odtok. Če se ozremo v dolino, vidimo jezero. Pri nas je jezero tako čisto, da se lahko v njem kopamo, ampak voda ni pitna. Bi lahko tudi vodo iz jezera očistili s pomočjo čistilne naprave in jo potem poslali v mestni vodovod? So jezera pri nas tako čista? Ja, v zadnjih 20 letih moram reči, da se je čistoča Velenjskega jezera bistveno izboljšala. Danes se v njemu kopamo, notri so tudi ribe, vendar pa je ta voda kljub temu podvržena dežju, kot veste, imamo zdaj že tudi ta padavine onesnažene, notri še kljub temu kake malenkosti odtekajo, notri padajo kake poginule živali, odmrlo listje. Dejansko je ta voda mikrobiološko oporečna. A ne? In če bi mi želeli to vodo očistiti, bi je seveda lahko, s takimi napravami, kot jih imamo v Velenju, bi je lahko. Vendar pa, ker imamo na voljo bolj zaščitene vodne vire, seveda rajši koristimo tiste, ker je potem obdelava mnogo lažja. Namreč čiščenje take vode v jezeru bi bilo zahtevno, pa tudi stroškovno precej drago.
Pa lahko vodo pijemo iz vsake pipe. Je v vsaki pipi čista voda? Žal, lahko rečem, da v Sloveniji je voda zelo čista in jo lahko praktično povsod pijemo iz pipe. Take možnosti ni povsod na svetu. V Sloveniji imamo, kar se tega tiče, res srečo. So pa seveda tudi recimo primeri recimo na planinskih postojankah, kjer te vode ni in dejansko edina voda, ki je tam imajo, je tista, ki jo zbirajo iz strehe ob padavinah. Taka voda se imenuje kapnica in je primerna za pranje, za kuhanje. Za pitje pa ni najbolj primerna, ker ne vemo, so noti mikrobiološki te bakterije, so ali niso. Dejansko, zato moramo biti v planinskih postojankah kar pozorni na opozorilo nad pipami, da dejansko tista voda naj ne bi bila koristna. Ja. Dobra za pit. Drugače pa, ko hodimo po planinah, če vidimo, da, kot sem že omenil, da je voda čista, da je voda zelo hladna, da je ta izvir kolikor toliko urejen, da je mogoče kakšen kozarček tam, to je znak, da to vodo ljudje uporabljajo in tam je verjetnost, da bi škodovali svojemu zdravju majhna. Če pa je to neki samoten, neki izvirček, ki je poln nekega mahu, pa neki tak dejansko neurejen, potem pa jaz tako vodo ne priporočam, da bi jo pili. Kako pogosto pa kontrolirate, če je voda pri uporabniku pitna? Ja, glede, voda se smatra kot hrana. Ko sem že prej omenil, je to najpomembnejše živilo za človeka. Brez hrane 90 dni, brez vode 3 do 5 dni preživimo. Ne? Zaradi tega je tudi voda ena izmed najbolj kontroliranih živil. V komunalnem podjetju Velini imamo prav posebno službo, ki vsak dan spremlja kvaliteto vodo in to od izvira, potem na samih napravah za čiščenje, na zbiralnikih in tudi na pipah uporabnikov. V enem letu vzamemo od 550 do 600 vzorcev te vode in jo v laboratoriju preverjamo, ali je voda ustrezna po mikrobioloških, se pravi po mikrobioloških in kemičnih sestavinah. Dejansko, poleg tega pa naši sodelavci ali pa delavci na terenu vsak dan merijo motnost vode, potem preverjajo pH vrednost vode, preverja se, ali so tlaki v omrežju dovolj veliki, da dejansko ne prihajajo do vdora zunanje vode v cevovode, če so vodne testi in žal so. In dejansko v podjetju 24 ur na dan spremljamo stanje vodovodnega sistema. Od izvira čistilnih naprav do vsake posamezne hiše, da vidimo, ali ima neko območje vodo, ali nima vode, ali so zbiralniki polni, ali niso polni. Na območjih, kjer tisti zbiralniki, ki so na hribu, ne dosežejo nekaterih višjih predelov naselij, kot recimo Paški, Kozjak ali Cirkovce, na takih mestih imamo pa ene objekte, ki se imenuje črpališče in mi to vodo potem črpamo v neke više ležeče zbiralnike in mi moramo spremljati, ali ta črpališča delujejo, ali je v zbiralniku dovolj vode in tako naprej. Tako da je lahko rečemo, da dejansko vodo spremljamo konstantno, dnevno, vsak dan, spremljajo tudi država preko svojih zavodov in dolžni smo mi te podatke o kvaliteti vode redno objavljati. Kje pa najdemo podatke o kvaliteti vode? Podatki o kvaliteti vode se najde na spletni strani vseh komunalnih podjetij. Če boste malo pobrskali, boste videli, da imam za vsako leto pregledano. Namreč vodovodni sistemi imamo razdeljen na oskrbovalna območja, se pravi na neke manjše dele, kjer jemljamo vzorce in potem lahko za vsako območje ugotovimo, koliko vzorce je bilo tam vzeti, kakšna je bila voda in tako naprej. Po rezultatih lahko rečem, da imamo v Šaleški dolini odlično vodo. Praktično se v enem letu zgodi, da je mogoče en vzorec neustrezen od vseh tistih 550, ki sem mi rekel. Ne. Kateri pa so najpogostejši vzroki, ki naredijo pitno vodo nepitno? Ja, žal so najpogostejši vzroki posledica človekovega nevestnega delovanja. Gre preprosto za to, da ljudje v naravo odmečejo odpadke, ki tam ne sodijo. Stare akumulatorje, vozila, motorna olja, ostanke škropiv. Potem prihaja do neodgovornega
polivanja kmetijskih površin z gnojnico, do prekomernega škropljenja s pesticidi in tako naprej. Seveda, velika posledica onesnaženja je tudi posledica strupenih odplak iz tovarn. In vse to vpliva na to, da je zemlja, po kateri se ta voda pretaka, onesnažena, voda pa ob tem, ko se pretaka in pronica skozi zemljo, seboj seveda odnaša tudi te strupene snovi, ki potem na izviru pridejo na površje. Pa to pomeni, da kmetje ne smejo gnojiti njiv in škropiti dreves? Seveda jih lahko, vendar je tudi kmetijska dejavnost podvržena strogim zakonskim zahteva, kdaj in koliko smejo gnojiti travnike, njive in pa seveda s čim smejo škropiti rastline. Zelo pomembno je tudi, da se ne odlaga v naravo ostanke škropiv. To je zelo pogost razlog onesnaženja vode, ki smo ga imeli tudi pri nas v Šaleški dolini. Pred leti je neka neodgovorna oseba v Šmartnem ob Paki odvrgla mogoče 2 deci škropiva, ki se celo ni smelo uporabljati v Sloveniji, in smo potem za 3 leta morali zapreti izvir, zaradi tega, ker so bili vnotri konstantno prevelike koncentracije pesticidov. Ampak ne samo kmetje. Vsak posameznik za tem, ko odvrže baterijski vložek, ko odvrže akumulator, ko odvrže neka mineralna olja v naravo, s tem pravzaprav to naravo onesnažuje in pravzaprav ogroža druge in tudi samega sebe. Kakšne pa so posledice pretirane porabe in onesnaževanje vode? Ja, poglejte, zaradi človekovega delovanja v zadnjih 100 letih in pa pretirane uporabe te voda, kot sem že omenil, je ta voda vedno v večji meri onesnažena. In čiste pitne vode v naravi je vedno, žal vedno manj. Seveda pa v nekaterih predeljih sveta k pomankanju vode prispevajo tudi podnebne spremembe, se pravi to ogrevanje planeta, ki pa zopet nastale zaradi prevelike vloge in pa delovanja človeka proti naravi. Poraba vode v zadnjih stoletjih se je po drugi strani povečala za več kot 6-krat. In podatki o tem, koliko ljudi trpi pomankanje vode, so resnično pretresljivi. Vsako leto zaradi bolezni, ki so povezane s pomankanjem čiste vode, umre več kot 2 milijona ljudi. Na svetu vsakih 15 sekund umre en otrok, to pomeni smrt skoraj 6000 otrok dnevno, predvsem v državah Afrike, teh puščavskih območij. 20% človeštva v 30 državah se sooča s pomankanjem vode, in to pomankanje se naj bi celo povečevalo. Do leta 2025 bi celo 30% ljudi v 30 državah sveta čutilo močno pomankanje vode. Res pretresljive številke. Izvedeli smo, kako pride voda v naše domove in kaj se zgodi z njo potem, ko jo porabimo in steče v odtoke. Naslednjih nekaj minut pa bomo posvetili številkam. V začetku daje ste omenili, da je v Velenju 700 km vodovodnih cevi. Koliko vode pa priteče po vodovodnem sistemu v Velenju v enem letu? Ja, na vodovodnem sistemu Velenje vsako leto zajamem približno 4,5 milijona kubičnih metrov vode. Nekaj te vode porabimo za pripravo te vode na teh napravah, ko moramo te filtre prati. Približno 3 milijone kubičnih metrov vode se porabijo v vaših domovih, v tovarnah, se pravi, jo porabimo ljudje. Približno 950 tisoč kubičnih metrov vode pa nam žal na omrežju izgubimo zaradi puščanja cevovodov in to imenujemo vodne izgube. Za boljšo predstavo pa še prosim povejte, koliko vode poprečno porabi na dan 4-članska družina? Ja, poglejte, rad bi še mogoče samo povedal, kako različne so te porabe vode po svetu. Recimo, kot sem že omenil, vsak človek potrebuje za preživetje na dan od 18 do 22 litrov vode dnevno. In poglejte, povprečna afriška družina, to je, ne vem, več kot 4 ljudje, porabijo 22 litrov vode na dan. V Ameriki, kjer je pa najbolj potratna država, kar se vode tiče, porabijo od 455 do 800 litrov vode
na dan. To pomeni, kako velike so te razlike. V Šaleški dolini pa poprečen človek porabi okrog 130 litrov vode na dan. Na taka štiričlanska družina, poprečna, pa porabi tule v Velenju od 16 do 20 kubičnih metrov vode. Kaj pomeni kubični meter vode? Kubični meter vode pomeni 1000 litrov vode. En liter vode se pa lahko predstavljate kot kocko 10 cm, en decimeter, se pravi kocko z stranicami enega decimetra. Pri nas imamo srečo, da je voda iz pipe pitna. Kako pa moramo ravnati za njo? Ja, dejansko se vse premalokrat zavedamo, da je dejansko voda ni čisto naravna danost. Srečo imamo v Sloveniji, da imamo te vode dovolj. Vendar, kot sem že omenil, z vsakim svojim slabim dejanjem naravi vplivamo na to, da se bo voda v prihodnje, da bo manj čista, bolj nasnažena in da bomo potrebovali več tehnoloških procesov, da bomo očistili, lahko pa, da se tudi ne bo očistila in da bomo trpeli pomankanje. Z vodo se moramo ravnati odgovorno, porabljati jo toliko, koliko dejansko potrebujemo. Mnogo je teh ukrepov. V komunalnem podjetju Velenje se pa predvsem trudimo, da te vodne izgube. Dejansko pomembno je, da vodi, da iz narave vzamemo samo toliko vode, koliko potrebujemo. Kot sem prej omenil, jo mi kar 950 tisoč kubičnih metrov izgubimo med potjo od izvira do naših uporabnikov. Seveda, pred leti je bil ta podatek še višji, smo izgubili kar 1,5 milijona kubičnih metrov vode in celo več. Ampak sedaj se trudimo in ena naših večjih nalog je, da poskušamo najti ta netesna mesta na cevovodih in jih popraviti. Gospod Primož, pravite, da je voda nafta 21. stoletja. Zakaj? Ja, glejte, zdrava pitna voda na svetu ni samo omenjena dobrina, to sem že večkrat poudaril. Zaradi večanja prebivalstva, večje porabe, podnebnih sprememb je neosnažene pitne vode vedno manj. Do leta 2025, kot sem že omenil, se bo s pomankanjem vode soočile kar tretjina prebivalstva v 50 državah sveta. Že danes se v svetu zaradi lastništva nad vodnimi izviri dogajajo vojne. Na srečo je Slovenija z vodo zelo bogata dežela, in naši vodni viri so zaenkrat zelo kvalitetni. Seveda pa od vseh nas in pa od našega ravnanja prihodnje je odvisno, ali bomo takšne tudi ohranili za vas, mlajše generacije, in seveda tudi za prihodne generacije. Voda je naša skupna odgovornost, zato moramo z njo ravnati spoštljivo in pa odgovorno. Gospod Primož, hvala, da ste bili v naši družbi, upam, da se vidimo še kdaj. Dragi Mišmaševci, mi pa se zopet vidimo prihodnji teden na VTV vaši televiziji. Do takrat pa lepo zdrav. Gromozansko čast mi je, da vam lahko na našem odru predstavim prvič in verjetno tudi zadnjič. V živo, vokalno-instrumentalno zasedbo Tabu! Najboljša za